Nuša in v današnjem videu sem se odločila pokazati par mojih zimskih favoritov. Mislim, da jih je 10. Ja, 10 jih je. Malo sem kamero drugače danes postala, tako da mi povete, če vam je lepše to zadje ali tisto, ko sem prej bila belo zadje z lučkami, tako da ja. Lahko mi povete, malo sem hotela spremeniti. Danes bom omenila v videu Pijo, tukaj je na zaslonu. Hvala ti, Pija, da gledaš moje videe, ful si prijazd. Če bi radi, da vas omenim v naslednjem videu, vse kar morate raditi, da ste subscribeni na moj kanal in povete spoli, da naj vas omenim. To je to. Tako da ja, najboljši, da kar začnemo s tem videom. A ja, zdaj je ura tak nekaj do 11, tako da tole moram ful hitro posneti, ker pa moram iti spati, pa se še nekaj naučiti, tako da. Gremo kar začet. Ena od mojih prvih favoritov za ta zimski čas je definitivno bil tale Bluetooth zvočnik. Tale Bluetooth zvočnik so mi poslali z trgovince Kupi hitro. In ja, jaz sem ga dobila za brezplačno, ampak rada sem povedala, da karkoli bom kadarkoli pač na mojem kanalu, karkoli, wow, bravo Nuša. Če bom kadarkoli govorila o kakršnih kolih izdelki, ko sem jih poslala za brezplačno, bom povedala moje iskreno mnenje, ker drugače pač vse brezvezana. Zakaj bi vam rekla, da je nekaj super, če ni? Ampak dejansko tale zvočnik mi je ful všeč, ker... Ful mi je všeč, ker je Bluetooth zvočnik, pa kot vidite, spreminja barve, je LED zvočnik, tako da bi ga zelo priporočala. Trgovinca Kupi hitro ima še tudi raznih drugih stvari, ko jih lahko tam gor kupite. Kupi hitro so bili pa tudi ful prijazni, ker so mi poslali eno kodo, ki jo vi lahko uporabite, da dobite 10% popust in koda je Nuša100, Nuša10. Nuša10, ja. Torej ja, koda je Nuša10, če hočete karkoli kupiti, lahko dobite 10% popusta, kar je super. Moj drugi favorit, in to zdaj že kar nekaj časa od mojega rojstnega dneva naprej, je tale paletka od Makeup Revolution Flawless 3 paleta. Imela sem jo tudi v enem videu, ko sem make-up delala. Pač dejansko je ful lepa, ful ima lepe odtenke in jo zelo rada uporabljam. Uporabljam jo vedno zdaj za video, skoraj imam, da delam stvari z njo. Tako da ja, ful mi jo všeč ta paletka in bi jo ful priporočala. Ima take tople tone, bi lahko rekel, ful mi jo všeč. Pa še Rose Gold je pač. Ja, prsna tisama gor, ampak drugače ful lepa in bi jo zelo priporočala, pa tudi ni nekaj draga, mislim, da je tak 13 evrov, tako da se ful splača. Senčke so tudi ful pigmentirane, čakaj, bom pokazala. Naprimer tale roza, pač kva, vem, da se ne vidi, ampak skratka ful je pigmentiran. Naslednja stvar, ki mi je trenutno zelo všeč, je tale čopič od Essenca in sicer je to eyebrow brush. Ful je fajna, zato ker je tako ful precizna, ful lahko fajno črto z njo narediš. Tako da mi je zelo všeč, pa tudi lušna je ful. In ja, zelo mi je všeč tale. Ne vem, zelo imajo sem tako ful fajne čopiče, ko jih obdajo, tako da bi jih ful priporočala. Ja. Ko imam že več čas tako... Sedaj stvar in oh my bog, jaz tole tako obožujem. Tole je tale maskara od Deborah Milenov. Tudi to sem uporabljala v prejšnjem make-up videu, ampak skratka, ta maskara je meni tako najboljša, ker tako ful fajn loči trepalnice, ful fajn lahko volumen... Pač ful fajni volumen lahko z njo narediš. In ja, jaz prvi čujem za to znamko, ampak mi je zelo všeč in bi jo ful priporočala. Ja. Naslednje tri stvari, o katerih bom govorila, so bolj tako za kozmetiko. In sicer ta prva je tale krema za roke od Beleje. It's the little things in life pravi. No ja, je pa von vanilije, dejansko ful diši, veliko sem jo že tudi uporabljala, to ponovadi uporabljam, preden grem spat, mi je zelo všeč, ker je taka fajn priročna, pa ful ima lepo embalažo, tak da, ja. Beleja je ena tak moj najljubših znamk za kozmetiko, pač nego pa to. Za kreme, Beleja je ful fajna za to, pa vse gele, ko jih imajo. Ja, jaz sem zelo rada Beleja, sponsorirajte me prosim. Naslednja stvar je tudi od Beleja in sicer tole je... Ja, pač nemščina je, jaz nisem dobro nemščina, ima skratka, tole je gel za čiščenje obraza. Ful fajn odstrani make-up, ampak prosim, da bote pazljivi, zato ker jaz sem si zadnjič s tem osrevala make-up in mi je šlo v oči in jaz sem mislila, da mi bo oko staknalo. To je tak pekl, tak da pač ni za oči, to je sem pač za obraz, da te dol spuca, ne. Ni za odstranjevanje make-upa, ampak pač fajn pač odstrani make-up, če že probaš, ne. Ne priporočam, da probate, ker ni za to namenjeno in mene je tak grozen pekl, nikomu ne bi priporočala, da si da tole v oči, tak da prosim, samo uporabljajte tako, se uporablja in ne biti taki kot jaz, da si date direkt v oko. Še ena kremica in ta pa je taka kavna kremica. Zdaj jaz ne vem, s kjer znam, kaj je to. Tresemmun? Mislim, da je znamka Tresemmun. Imajo več okusov,
Tale kava, jaz sem zelo rada kava, tako da tole mi je ful fajn diši. Eva mi je dala za moj rojstni dan in mi je zelo ljušna. Ful je cute embalaža, tako ful lepa. Ja, ful, pač jaz sem gotovila, da več čas govorim cute, tako da bi se upravičila, ampak dejansko si ne morem pomagati. Tole bi tudi zelo priporočila. In zdaj ta zadnje tri stvari so pa bolj napitki in hrana. V bistvu so samo napitki, tako da ja. Ta prva stvar je tale božični čaj od Tisoč in en svet. Mene ta čaj toliko všeč, cel december pa november ga že pijem, ker ima tak okusno po cimetu pa jabki. Ja, ful je fajni, mislim samo pač navadni čaj je, tako okusno po sadnem čaju, ampak pač mene ful spominja na božič, tako da ga ves čas pijem. Sam še dva imam v tej škatlici. Zapeljala sem. Ampak jaz skratka, ta čaj je ful dober. Naslednja stvar je tale spicy cake od Bar Cafe, kapučino. Okus ima po božičnem kolaču. Zelo mi je všeč, čeprav ga ne smeš pač preveč vode notati, ker potem je malo preveč vodeno, ampak ja, če daš tako toliko vode, ko piše, potem je zelo dober. Ima močen okus, pa to ni neki fejs kofeinski, pač ni močen. Sam pač dober okus, pigmentiran okus. Pigmentiran okus pač, ja, ok, ne vem, kako bi drugače rekla. Je zelo dober, pač, ja, kot vidite, zelo imam rada take božične napitke. Ja. In ta zadnja stvar je pa v bistvu, shit, malo se mi je stresla. No, ok, ta zadnja stvar je pa od te trgovine Malinca. Malinca so ta mesec zelo prijazni do mene, zaradi tega, ker sem z njimi še sodelovala v nagradni igri. By the way, če niste videli, ena fajna nagradna igra se dogaja. Lahko dobite veliko raznih stvari, ko so zelo fajne, tako da. Pejte si jo pogledati, bom linkala spodaj, stajal je, tako da morate si jo pogledati. Znala sem je pa tudi tale ekološko predelan Happy Kakao Mix. Pač kar tako so me presenetili, ne, in so mi to poslali. To je fajn, zaradi tega, ker je tak, ne vem, kak bi povedala, tak ful naraven okusno. Tak ful je fajn. Ja, pa veš, da je ful ekološki, ker dovesedno ga lahko tak en mesec uporabljaš, ne, ker pa rok trajanja gre zaradi tega, ker je tak ful eko. In mi je ful fajn, ki je ful priporočala. Kako to diši. Tako da ja, to bi bilo to za ta video. To so moji favoriti trenutno stvari, ki jih rada uporabljam zelo v zimskem času. Upam, da vam je bil ta video všeč in če vam je bil, ga prosim, lajkate. In tudi naročite se na moj kanal, če ste novi. Ja, nisem ni prepričana, kdaj bo ta video gor. Po mojem bo za božič gor. Tako da naročite se, če hočete videti še več video od mene. Ful vas imam rada, vse hvala, da ste gledali in se vidimo v naslednjem videu. Čau!